vse, da bomo nadgradili našo blagovno znamko Frutabelo. In danes so prišli predstavniki, reprezentanti kolesarske zveze k nam na obisk, da skupaj dejansko z razvojem dobimo nove ideje, smernice, da bo ta rezina čim bolj zadovoljila potrebe rekreativnih športnikov in pač vseh teh, ki radi aktivno preživijo prosti čas. Izjemen dan, ne? Dejansko šele, ko živo vidiš. Ne? Kot proizvodno linijo znotraj se zaveš, za kako kvalitetne proizvode gre. Ne? Dejansko je v bistvu taka izkušnja, ki je sicer ne doživiš. Del se mi je zelo v redu, predvsem da vidimo, kako se predela vsa ta živila, ki jih veliko uporabljamo, tudi na treningu in pa doma. Super in dobrodošla izkušnja. Danes je bila to moja prva izkušnja, da sem dejansko tukaj degustirala žitna ploščica in veseli me, da je Fruktal naredil ta korak, da skupaj smo predebatirali, da bo ta končni produkt res služil svojemu namenu.